Iščemo najharmonikarja Golice. Če želite glasovati za Majo Horvat, pošljite SMS na 3555 s ključno besedo Talent 1. Če želite glasovati za Patricijo Koronja Križnik, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 2. Če želite glasovati za Jakoba Venclja, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 3. Če želite glasovati za Mateja Košeja, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 4. Če želite glasovati za Tilna Lopana, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 5. Če želite glasovati za Nejca Novaka, lahko pošljete SMS na 3555 s ključno besedo Talent 6. Vsi tekmovalci se potegujejo za novo harmoniko Butolin. Med vsemi, ki pa boste glasovali, pa bomo nagradili nekoga, ki bo dobil brezplačno elektriko za pol leta, ki jo podarja Involta. Hitro glasovati za najharmonikarja Golice za leto 2020. Naj zmaga najboljši, najbolj karizmatičen in najharmonikar nasploh.